Lepo pozdravljeni, drage gledalke in dragi gledalci. Premier Janez Janša je ob predstavitvi prednostnih nalog slovenskega predsedovanja Svetu Evropske unije na plenarnem zasedanju Evropskega parlamenta v Strasburu poudaril, da je prva kratkoročna prednostna naloga narediti vse, da ne bo četrtega vala pandemije COVID-19. Premier je v nagovoru izpostavil dejstvo, da se vsi sprašujemo, kakšna jesen nas čaka, pri čemer se mu zdi ključno ljudi prepričati, da se cepijo. Vsak državljan naj naredi vse, da se ustavi pandemija, je pozval. Biti del Evropske unije za nas Slovence nikoli ni pomenilo zgolj gospodarske priložnosti. Pomenilo je vrnitev v družino, ki jo povezujejo vrednote spoštovanja človekovih pravic in temeljnih političnih svoboščin ter demokracija. Začenjamo z izzivom, ki je še vedno pred nami, to je namreč pandemija COVID-19. Ena od stvari, zaradi katerih lahko kljub virusu bistveno bolj normalno živimo ali pa pričakujemo normalno življenje preko poletja in jeseni, je evropsko digitalno COVID potrdilo. Odpornost in okrevanje Evropske unije in strateška avtonomna unija je nekaj, kar je prioriteta v tem času, ne glede na to, kdo vodi Svet Evropske unije. Zdaj, tukaj poleg budnega, skrbnega in čim bolj usklajenega in koordiniranega nadaljnega spopadanja s pandemijo je torej pred nami odgovorna naloga okrevanja in tudi zagotavljanja bolj odporne prihodnje večje odpornosti Evropske unije, večje pripravljenosti na spopad z krizo, kakršna je bila epidemija. Evropska unija je tudi med vodilnimi pri raziskavah proizvodnje in tudi izvozu cepiv. Evropska strategija cepljenja deluje. Tisto, kar je še potrebno narediti v tem trenutku in je pred nami, ni več odvisno od Evropske komisije, od Evropskega parlamenta, od vlad nacionalnih držav. Zdaj je to odvisno od vsakega posameznika. Na briefingu ministra za javno upravo Boštjana Koritnika pa so bile predstavljene prioritete ministrstva v času predsedovanja Slovenije Svetu Evropske unije. Ministrstvo se bo osredotočilo na digitalno preobrazbo, ki je ključnega pomena za uspešno okrevanje po pandemiji, na boljše pravno urejanje s krepitvijo odpornosti in odzivanja na krize v Evropski uniji z oblikovanjem zakonodaje, ki je prijazna do inovacij in odporna na prihodnje izzive, ter na izboljšanje učinkovitosti v javni upravi, skrbjo za starejše generacije ter prenos znanj na mlajše. V okviru predsedovanja Republike Slovenije Svetu Evropske unije bo imelo Ministrstvo za javno upravo pomembno vlogo na področju digitalne preobrazbe, boljšega pravnega urejanja in učinkovitosti javne uprave. Kar se tiče prvega digitalne preobrazbe, se vsi zavedamo, da bo evropsko gospodarstvo hitreje okrevalo po pandemiji COVID-19, če bo temeljilo na digitalni preobrazbi, tako da bodo prednostne naloge slovenskega predsedovanja digitalna preobrazba, digitalne tehnologije in pa seveda s tem zelo tesno povezana kibernetska varnost. Na ministrstvu bodo podprli razvoj, ki bo Evropski uniji zagotavljal večjo digitalno avtonomijo in hitrejše zmanjševanje zaostanka za vodilnimi v svetu. Za uresničevanje ciljev digitalne preobrazbe in avtonomije Unije bosta v času slovenskega predsedovanja še posebej pomembni področji umetne inteligence in podatkov. Področje umetne inteligence, to je za Slovenijo še posebej pomembno. Smo zelo ponosni, to na vsakem srečanju poudarjam, na prvo UNESCO mednarodno raziskovalno središče za umetno inteligenco, torej IRCAI, ki bo ustanovljeno letos marca v Ljubljani. Mi bi radi v svoj program predsedovanja vključili več kot 40 let izkušenj in znanja na tem področju. Da bi dosegli visoko stopnjo zaupanja v umetno inteligenco, jo je potrebno uporabljati na odgovoren način, ki je osredotočen na človeka in naše skupne interese. Prav tako moramo preprečiti izpostavljanje državljanov vse večjim tveganjem in škodljivim posledicam na spletu in pa seveda narediti nadzor nad velikimi platformami učinkovitejši.
Ravnanje s starejšimi zaposlenimi in talenti v javni upravi bosta vodilni temi na ministrstvu v času predsedovanja. Za starejše zaposlene je namreč potrebno najti rešitve za njihov postopen prehod iz zaposlitve v upokojitev ter čim bolje izkoristiti njihove izkušnje in znanje, hkrati pa zagotoviti učinkovit prenos znanja na mlajše generacije. Podatki kažejo, da bo evropski trg dela prizadelo zlasti staranje delovne sile. Do leta 2050 bo razmerje ene starejše ekonomsko neaktivne osebe za vsakega delavca. V javnem sektorju je pa ta izziv še posebej pereč, ker je več starejših, torej starejših od 55 let, kot mlajših delavcev, torej mlajših od 34 let. Pandemija je pokazala, da se morajo digitalne veščine v javni upravi še okrepiti. Pri tem pa je ključno zaupanje, je dejal minister Koritnik, zato bo poudarjena etična tehnologija, varnost, temeljne pravice in vrednote državljanov Evropske unije. Včeraj so opravili 1695 PCR testov na okužbo z novim koronavirusom in pri tem potrdili 48 okužb. Delež pozitivnih testov je tako znašal 2,8%. Umrla je ena oseba s COVID-19, v bolnišnicah zdravijo 59 bolnikov s COVID-19, od tega 15 na intenzivni negi. Bolnišnici zdravijo enega bolnika manj kot dan prej, prav tako intenzivno nego potrebuje ena oseba. Manj. Po ocenah NIJZ je trenutno v državi 407 aktivnih okužb z novim koronavirusom, 7-dnevno povprečje znaša 26, 14-dnevno pa 18 na 100 tisoč prebivalcev. Volivci, ki se v nedeljo ne bodo mogli udeležiti glasovanja na referendumu o noveli zakona o vodah, lahko svoj glas oddajo predčasno. Glasovanje bo potekalo od danes do četrtka na 92 voliščih po državi, odprtih večinoma na sedežih okrajnih volilnih komisij. Minister za okolje in prostor Andrej Vizjak je znova zatrdil, da novela zakona o vodah krepi varovanje voda in priobalnega pasu. Najhujša zloraba, ki sem jo kdajkoli doživel, je, ker se širi po družbenih omrežjih, da z novelo zakona privatiziramo vodne vire, da bomo Mačarom prodali ne vem kaj, o čemer zakon ne govori niti z eno besedico in je čista izmišljotina, pa je poudaril Vizjak. Da z novelo zakona prihaja renesansa gradnje na priobalnem pasu, je po besedah Vizjaka totalno zavajanje. Na Hrvaškem je stekla javna razprava o novem predlogu sprememb zakona o trgovini, s katerim želi hrvaška vlada omejiti obratovanje trgovin ob nedeljah. Med drugim predlagajo, da bi lahko bila vsaka trgovina odprta največ 16 nedelj letno. Hrvaško ustavno sodišče je že dvakrat ustavilo poskuse omejitve dela trgovcev ob nedeljah. Hrvaška vlada predlaga, da bi bili nedelje in prazniki za trgovce dela prosti dnevi. Trgovine bi praviloma lahko obratovali od ponedeljka do sobote med 6 in 21 uro. Upoštevali so potrebe posameznih turističnih regij ter željo trgovcev po drugačnem urejanju delovnega časa v določenih delih leta, zato so predvideli tudi določene izjeme. Tako bi v skladu s predlogom, ki je v javni razpravi, trgovci lahko vsako leto izbrali 16 delovnih nedelj v skladu s svojo poslovno politiko. Na srednjo Evropo, Alpami, Balkanom in Sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka. Z jugozahodnimi vetrovi nad naše kraje doteka suh in toplejši zrak. Danes in jutri bo večinoma jasno in vroče. Danes bo jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah kratkotrajna megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 27 do 32 stopinj Celzija. Jutri bo večinoma jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 19, v alpskih dolinah ter v mraziščih Notranjske okoli 11, najvišje dnevne od 30 do 34 stopinj Celzija. V četrtek bo pretežno jasno in vroče, zvečer bo v gorskem svetu možna kakšna vročinska nevihta. V petek bo delno jasno spremenljivo oblačnostjo, predvsem sredi dneva in popoldne se bodo v notranjosti Slovenije pojavljale krajevne nevihte.
Hvala za pozornost, draga gledalke, dragi gledalci. Ostanite v naši družbi še naprej in priživite čim lepše popovdne.